Prav lepo vas pozdravljamo, spoštovane gledalke in gledalci, in prisrčna dobrodošlica v tokratni oddaji Pogled. Danes bova s kolegom Goranom Ajtičem govorila o Janezu Vajkardu Valvazorju. Goran, lepo pozdravljen. Tudi tebe pozdravljam, tako kot vse gledalke in gledalce. Ta sloviti mož je tisti, ki ga bova danes poskušala zelo podrobno in predvsem zanimivo predstaviti. Predlagam, da začneva pri njegovem rojstvu, da mogoče razloživa, kaj pomeni priimek Valvazor, kako je z izvorom njegove družine. Vemo, da je bilo veliko otrok. Ja, res je. Za današnje čase si tega sploh ne moremo več predstavljati. Valvazor sam namreč je imel, če začnejo kar s temi otroci, 16 bratov in sester, se pravi, vključno z njim je bilo kar 17 otrok. To je zanimivo. Od vseh je dan danes edino znanje samo Janez Vajkard. Vemo zakaj. Sicer pa njegova družina, oče in mati, preko obeh dveh staršev je imel zelo, zelo zanimive prednike oziroma rodovnik. Oče je bil Bartolomej oziroma včasih imenovan tudi Jernej Valvazor, Bartolomois Valvazor, kot se recimo reče v nemščini. In sicer predniki Valvazori, sami predniki njegovega očeta, so na takratno Kranjsko prispeli iz območja Lombardije, se pravi, gre za severno Italijo. Če smo še bolj natančni, iz okolice Bergama. In tudi priimek Valvazor sprva ni bil takšen, kot se pojavlja pri nas na Kranjskem. To so njegovi Valvazorevi predniki prevzeli šele s časoma. Ta Bartolomej Valvazor, kaj naj bi pomenilo Valvazor, kot so si na jasnem oziroma enaki nekateri zgodovinari, to naj bi nekako pomenilo feudalec oziroma tisto, kar je povezano s plemiško krvjo, takratnimi feudalci, ker gre ni na vse zadnje za 16. oziroma zgodnje 17. stoletje, če govorimo o očetu Janeza Vajkarda. Se pravi, zelo stara italijanska dinastija. Preko svoje matere, seveda ona pa ima izvor nekako na kranjskih tleh, mama recimo Ana Maria Rauber ali von Rauber, takratna zelo znana in pomembna plemiška dinastija, ki je vladala v okolici Trsta, tudi tržaški glavarji nekaj časa, predniki njegove matere, se pravi Rauberi. Spomnimo se samo Gašparja Rauberja, pač znamenitega poveljnika, ki je oblegal Erazma Predjamskega in uničil tega tako imenovanega roparskega viteza. No, to pa je dinastija, kateri je pač pripadala njegova mama. Se pravi Valvazor, rojen leta 1641 v Ljubljani, v hiši Valvazorjev, ki se je nahajala na Starem trgu. Je imel takrat že kar lepo, bomo rekli, tako preteklost kot tudi prihodnost, glede na družino, iz katere je izviral. Seveda ni čisto jasno, ali se je točno res rodil v tisti hiši v lasti Valvazorjev, ki pač se nahaja na Starem trgu, ampak nekako zgodovinari se strinjajo, da naj bi bilo leta 1641. In tudi na tej hiši je to zapisano, pa malo kdo to ve? Ja, res je, res je. Tudi ta napis sicer kraljuje točno na tej hiši. Ljudje v Ljubljani, recimo obiskovalci, ko hodijo mimo nekako na vem, če se ljudje ravno ozirajo na to in tako, kot si rekel, da bi to komu padlo v oči, dvomim. Mogoče bi nekaj besed spregovoril tudi o lastništvu nad gradovi, če pogledava njegove starše. Ja, že ob rojstvu Valvazorja, se pravi leta 1641, njegov oče pa tudi njegova mama sta lastnika že mnogih gradov, ne samo določenih stavb in hiš v Ljubljani, ampak tudi širom Kranjske. Najprej seveda, da razjasnimo pojem Kranjska, kaj naj bi to sploh bilo, gre za glavno slovensko zgodovinsko slovensko deželo, bile so seveda potem še ostale, najbolj znana Štajerska recimo, ampak Kranjska, tisti del današnje osrednje Slovenije. Sama Kranjska je tudi na tri okrožje razdeljena, gre za Gorenjsko, Dolenjsko in Notranjsko. Seveda tudi dan današnje Zasavje po večini spada takrat v to Kranjsko regijo oziroma deželo. In njegov oče je lastnik širom gradov po vsej Kranjski, predvsem znani so gradovi ravno na naših zasavskih tleh. Že njegov oče je lastnik znamenitega gradu Medija na Izlakah. Potem recimo, ta grad je bil sploh povezan z Valvazorjem. Potem recimo tudi grad nekako
Gamberg, ki je v naši neposrednji okolici, v bližini Kisovca, vse to je že last njegovega očeta, še preden je Valvez rojen. Se pravi, je družina kar precej nekako pomenila takrat v tistih časih. Kaj pa njegova izobrazba, njegov študij? Govoriva seveda o Janezu Vajkardu Valvazorju. Tako, tako. Mladi Valvazor, če se pogledava najprej še otroštvo, pred najstništvom in pred mladimi leti, seveda, ko sva omenila grad Medija v lasti njegovega očeta, Valvazor je skupaj s svojimi 16 brati in sestrami mladost oziroma otroštvo preživljal prav na gradu Medija in tudi na naj bi imel zelo lepe spomine. Že takrat ga je zanimalo vse, kar se je dogajalo v, tako v bližnji in širši okolici. Nekako si je bil je zelo radoveden otrok, naj bi pač si zapisoval že marsikakšno stvar pri najbolj ranih letih, kar je nenavadno, pač za bodočega znanstvenika morda celo razumljivo. Ampak sama najstniška leta, šolo, potem je pa seveda obiskoval v Ljubljani in sicer pač je bila to gimnazija pri jezuitskem redu. Jezuiti so bili takrat sploh v 17. stoletju zelo močni nekako meniški red, sploh na območju slovenskih in avstrijskih dežel, kamor so prišli iz Bavarske pač malce prej. Ker to je bil nekako katoliški preporod po koncu 30-letne vojne, ki jo poznamo, ki je v Evropi divjala. Malce prej v tistih časih. In Valvazor nekako pri 17 letih je to gimnazijo pri jezuitih zaključil, seveda nad vse uspešno. In oče je upal, da bo ostal tukaj na kranjskih tleh, nekako v okolici Ljubljane, da bo svoje šolanje nadaljeval še naprej pa v kakšni drugi šoli vendar. Mladi Janez Vajkard, omenila sva, da je bil zelo radoveden človek. Njemu ni bilo dovolj, da sedi samo nekako v neki šoli in vase vsrkava knjige. Bilo je seveda to zelo veliko, ne pa dovolj za Janeza. On si je želel nekako res ogledati in občutiti svet. Ne samo kranjsko, ampak vesoljni svet, ki ga je takrat obdajal. Kaj pa bi lahko rekel oziroma komentiral o stari plemiški navadi, potovanje po Evropi, Severni Afriki, omenjava lahko tudi turško vojno? Ja, točno to je tisto, kar potem nekako sledi takoj v Valvazorjevem življenju, ko konča to gimnazijo pri jezuitih. Namreč že takrat za časa študija je imel v Ljubljani tudi ogromno knjižnico, ko je še študiral, pač zanimalo ga je čisto vse, zbirajo razne, tudi star denar, se pravi stare kovance, razno razne zgodovinske reči, recimo potem tudi nekako nisem mogel potem sprijazniti, da bi pa vse to ostalo omejeno na to njegovo knjižnico in zbirko, zato se je odločil kot tipični plemič 17. stoletja, kar je bila navada sicer še prej iz 16. stoletja, nekako posledica renesanse, češ da tisti plemiči oziroma otroci plemičev, ki naj bi nekaj veljali v družbi in ki naj bi bili po razgledanosti nad vsemi ostalimi, morajo pač nujno potovati širom Evrope, se ogledati določene države, določene kulture, kajti le tako, ko se človek sreča s tujimi nacijami, s tujimi jeziki, le tako lahko človek dokončno osvoji tisto vesoljno znanje, ki ga naj bi povzdignilo nad preprostega laika. In točno to je Janez Vajkard storil nekako že pred letom 1663, že prej nekako se je odločil za ta potovanja, po poklicu, zanimivo, da še to omeniva, kmalu po šoli, po poklicu je bil sicer vojak. Vse življenje naj bi bil vojak, ker je bil tudi v vojaški službi takratnih avstrijskih habsburških vladarjev. Seveda je potoval, pot ga je zanesla tako v Francijo, kot tudi seveda v Nemčijo, v Švico, ne na vse zadnje tudi v Severno Afriko, to je morda najbolj interesanten podatek, ker v Severni Afriki recimo ga je zanimala so ga celo ta arabska kultura, arabski jeziki, berberski, pač takrat vemo, da iz Severne Afrike v Evropo so opadala berberska plemena oziroma berberski pirati. Sam Valvazor kot krščanski evropejec je njega seveda tudi ta kultura morda zelo pritegnila, češ mora se ogledati to Severno Afriko, ki pa seveda ti berberi niso bili neodvisni. Vse to je šlo v okvir v 17. stoletju, Severna Afrika, gre v okvir turške države, se pravi Osmanskega imperija. Osmani so bili pa tradicionalni sovražnik Evrope in tudi se pravi avstrijskih dežel.
se pravi tudi države, kamor je spadala Valva Zorjeva Kranjska. Se pravi, morda ga je prav zanimalo, da si ogleda dednega sovražnika krščanstva, se pravi Turško Severno Afriko. To je zanimiva zadeva. Če bi presojala o tem, katero leto je tisto, ki je Valva Zorja zaznamovalo ali pa kdaj se je začelo njegovo pomembno obdobje, bi se gotovo ustavila v letu 1672. Prva poroka, pa sledila je potem še druga, tako, mogoče kakšna beseda o otrocih. Tako. No, če se je Valva Zor v letih 1663-64 mudil nekako v vojaški službi, prej v potovanjih, do leta 1664 pa v službi, ker naj bi se kot avstrijski vojak udeležil vojne zoper Turke, ki so jih prej že omenjala. Nekako to vojaško življenje ni bilo tisto, kar bi mu bilo dano v zibelko oziroma ljubezen do vojskovanja, z drugimi besedami. In na vse zadnje je bil znanstvenik in to ga je najbolj zanimalo. Seveda tudi etnolog in podobno. Ampak, tako kot si omenil, najkasneje pride najpomembnejša letnica 1672. Njena vse zadnje takrat se tudi poroči s pač svojo prvo ženo, ker vsega skupaj v življenju je imel dve, potem je bila pač v igri še ena. Ampak ta prva žena, v bistvu imela je tudi nekako zelo zanimivo ime, Ana Rozina Grafenweger. Takrat v baroku je bilo v modi, kot smo že pri samem Janezu Vajkardu opazili, da so starši otrokom dajali skoraj vedno po dva imena. Janez Vajkard, Valva Zor, Ana Rozina Grafenweger. Tudi njegov sodobnik Valva Zor je veliki glasbenik Nemčije imel dva imena, Johann Sebastian Bach, čeprav on je živel malce kasneje, rojen šele nekako ob koncu Valva Zorjevega življenja. Ampak zanimivo, tudi otroci, pač, ki jih je imel z Ano Rozino, bilo jih je namreč vsega skupaj kar devet. Vsak njegovih otrok je dobil obvezno po dva imena, to je zanimivo. In prvih pet nekako ni čakalo mladosti, umrlo že v ranih letih, nekako so se ohranili samo štiri otroci iz tega prvega zakona, da so čakali polnoletnost. Seveda kasneje, ta njegova žena, zanimivo, da omeniva še to, ko se je poročil z Ano Rozino, je štela komaj 13 let. In do svoje smrti potem nekako dobrih več kot 10 let kasneje, 17 let kasneje, če se ne motim, mu je rodila, na svet mu je spravila 9 otrok. To je nenavaden podatek, vendar v tistih časih, 17. ali 18. stoletje, je bilo to nekaj čisto običajnega. Druga žena, recimo, potem je bila pa Ana Maksimila Cečker, malce tudi ta je imela dva imena, Ana Maksimila. Ona recimo mu je dala pa potem še 4 otroke, tako da vse skupaj je imel 13 otrok pač z dvema ženama. Večinoma ga niso preživeli, zelo redki so bili, da so preživeli svojega očeta in to iz obeh zakonov. Zelo obsežna družina, kot so najbrž gledalci in gledalke že opazili. Letnica, ki sva jo omenila, 1672, pa je pomembna tudi zaradi gradov. Zdaj bova počasi prišla tudi do Bogenšperka, ki ga, predvidevam, naše gledalke in gledalci najbolj poznajo v zgodovini Valva Zorja. Ja, res je. Ta grad je tako pomemben, ne na vse zadnje, gre tudi še dan danes za enega pomembnejših gradov na slovenskih tleh. Ne samo zato, ker je odlično obnovljen oziroma restauriran, tudi sama zgodovina gradu, tudi do Valva Zorja recimo je bil kar precej pomemben ta grad, z Valva Zorjem je pa sploh dobil piko na i. Če se pač zgodovino gradu ogledava že pred Valva Zorjem. Nekako se datira grad v leto 1511, se pravi v zgodnje 16. stoletje. Ko naj bi po velikem potresu, ki je takrat prizadejal večino slovenskih dežel, ker leta 1511 se je zgodil ogromen potres, ki je prizadel to nekako kranjsko območje, seveda tudi primorsko. Problem je bil v tem, da takrat v bližini Bogenšperka naj bi stal prej še en grad imenovan Lichtenberg. Lichtenberški grad. Ta potres naj bi ta grad tako poškodoval in uničil, da ni bil več primeren za bivanje leta 1511. In plemiška družina, ki je nekako Lichtenberg že posedovala, je bila takrat von Wagen. To so bili Wagni, tudi zelo izobražena aristokratska družina. In iz teh razvalin Lichtenberga, ki ga je tako dotolkel potres, so nekako začeli graditi pač grad Bogenšperk, ki se omenja prvič šele
Ravno takrat, 1511. Če pogledamo Bogensperg danes, je v bistvu resnično renesančnega izgleda. Ne ve se, koliko star je točno temeljni kamen, najbrž še prej iz gotskih srednjeveških časov, ampak od tega leta dalje nekako zgodovinarji rojstno letnico 1511 pripisujejo Bogenspergu. In ti Vagni, ki so sedeli, stolovali v Bogenspergu, zadnji od njih je umrl potem leta 1630. Zadnji lastnik tega Bogensperga iz družine Vagen. Vmes je bilo še nekaj lastnikov, ker se je grad kar podajal ves čas. Plemiški svet, sedaj je ga imel eden, prodal ga je drugemu in tako dalje. To je trajalo do leta 1672, ko ga pa končno kupi Valvazor in se v njem nekako stalno naseli. In to obdobje, ko on pač biva v Bogensperku in kjer tudi ustvarja, traja dobrih 20 let, do leta 1692. Najbolj plodovito obdobje Valvazorjevega življenja. In ravno tu sem želel odpreti naslednjo temo, to obdobje od leta 1672 do 1692 je tisto obdobje, na katerega smo lahko tudi okoličani najbolj ponosni. Takrat je deloval na gradu Bogensperk, imel je tudi delavnico, bakrorez, tiskarno, pa bi tole malce predstavila, obdelala. Ja, sedaj, po tem letu 1672, ko se Valvazor ustali v tem gradu, nekako se pa končno lahko, čeprav on je vojak, ampak rekla sva, da mu ta vojaška služba ne diši preveč. On se takrat končno posveti svoji največji ljubezni, se pravi, nekako proučevanju vsega tistega vesoljnega, kar takrat v 17. stoletju označuje celo Evropo, pa tudi njegovo ljubljeno rodno Kranjsko. Valvazor je bil polihistor, da omeniva še to. Kaj to pomeni? Ta beseda, praktično človek, ki je bil zelo razgledan, ki se je zanimal za več področjih hkrati, lahko so to zelo različna področja, tako družboslovna kot tudi naravoslovna. Se pravi, človek je razgledan v večjih vedah. Bil je seveda zgodovinar, bil je etnolog, znanstvenik, nekako zanimal se je za čisto vse, kar ga je obdajalo. Dan danes praktično pravega polihistorja nič več ne najdemo v zgodnem 21. stoletju ali še prej v 20. Ker je nekako vsega postalo preveč. Svet je tako razvejan, toliko vej se je še rodilo znanosti od 17. stoletja pa do danes, da praktično na svetu ni več polihistorja. V tistih časih, ko je Valvazor 17. stoletja, se je pa to še dalo nekako. In ravno v tem obdobju Valvazor seveda ni tičal ves čas fizično na gradu, ampak je ves čas iz gradu tudi potoval širom Kranjske, ker ga je zanimalo vse, kar se je dogajalo pač v tej deželi. Vedno je imel seboj seveda nek pač svinčnik, da si je skiciral, vse si je ogledal, zapisal, skiciral razne gradove, tudi mesta, cerkve, recimo katedrale. Naravne pojave, seveda tudi samo naravo je proučeval in zapisoval. Seveda, vedno po vsakem potovanju oziroma ogledu, ko se je vrnil na svoj Bogensperg, je to skrbno začel pač vnašati v svoja določena dela. Napisal jih je kar precej, ampak seveda za nas, tudi za dan današnji čas, najbolj znana je, vsi vemo, njegovo znamenito delo Slava Vojvodine Kranjske, ali v nemščini, kot se temu reče, Die Ehre des Großherzogtums Krajn. Ker zanimivo je, za tisti čas vemo, da prevladujoči jezik v slovenskih deželah je bila seveda nemščina zaradi avstrijske nadoblasti. Tudi Valvazor, čeprav je obvladal odlično kranjščino, se pravi slovenščino, ne na vse zadnje se je imel za lokal patriota, se pravi bolj za slovenskega kot za avstrijskega plemiča. Pa vendar se je odločil, ko je to izšlo, to veliko delo, leta 1689, zanimivo, da je šlo na nemških tleh in sicer na bavarskem v mestu Nürnberg, tudi napisana v nemščini, kot sva že omenila, zakaj pa se je seveda za to odločil? Razlog je čisto razumljiv. Zato, ker če bi pisal v kranjščini, ta knjiga ne bi bila dostopna oziroma razumljiva vesoljnemu evropskemu občinstvu. Ker pa se je odločil za nemščino, je to pač dobilo širše meje in več ljudi je bilo deležnih pač njegovega mojsterskega dela. Ne samo Nemčija in avstrijska dežela, tudi drugi del Evrope, kjer je bila nemščina seveda bolj znana od naše kranjščine. Zato pač odločitev za nemščino. Kako pa bi opredelil obseg tega dela?
Ja, ena najbolj obsežnih knjig in del, ne samo 17. stoletja, ampak lahko rečemo kar vseh časov in tudi vsi narodi 17. stoletja, v vsem tem stoletju od leta 1600 pa tja do 1700 recimo, niso poznali nekega znanstvenika, nekega pisca, ki bi tako intenzivno popisal pač določene teme, vidike svojega naroda in pokrajine. Seveda vemo, da vsega skupaj knjiga ima 15 poglavij, naj bi oziroma ima, ne, naj bi vsega skupaj 3532 strani v teh 15 poglavij, tudi grafik naj bi bilo med 528 oziroma do 533 v knjigi, se pravi te risbe, kar je Valvazor skiciral, risal čisto sam. Seveda je imel to tiskarno na Bogenšpergu, kot so omenjala, to ni bil noben problem. Se pravi, eno zelo obsežnih del. Tudi pomagal mu je neki avstrijski mojster Andrej, zelo dober grafik 17. stoletja, ki je prišel Valvazorju iz avstrijske Štajerske, oziroma, če se ne motim, celo z Dunaja, kjer je predelal pri nekemu Fišerju, pač avstrijskemu grafiku. Da pa se je odločil za Litijski grad in za Valvazorja, ta mojster Andrej, se pravi Andreas, takrat v nemščini. On je pač odločila je pač plača. Valvazor mu je ponudil mnogo več kot Fišer in to je tisto, kar se je pač Andrej odločil. Tudi z njegovo pomočjo je to delo dobilo takšen obseg. Dva izvrstna grafika, Janez Vajkart in Andrej, ki sta delala na mnogih projektih, predvsem pa na slavi Vojvodine Kranjske. In kar se tiče tem, o čem pa ta knjiga priča oziroma govori, seveda, omenila sva že zgodovino dežele. Tudi govoril naj bi najbolj zanimivo poglavje o izvoru Slovencev, odkot sploh smo, kaj naj bi bili. Seveda, se strinjamo nekako, da smo slovanskega izvora, vendar naj bi bil to avtohtoni narod, ki naj ne bi prišel šele v 5. 6. stoletju po padcu Rima kot priseljenci na to območje, ampak naj bi obstajali tukaj že od pradavnina iz antičnih časov. Kot neki Veneti oziroma stranska linija Etruščanov, to je zanimivo, ker nekateri trdijo, da je Etruščani v Italiji, tisti, ki so vplivali že na rimsko kulturo, naj bi bili slovanskega izvora. Nad vse interesantno in tudi Valvazor se naj bi dotaknil te teme oziroma se je dotaknil te teme v knjigi. Imenuje nas celo Severnjaki, to je zanimivo. Potem recimo knjiga govori tudi o etnologiji, o regionalnih in nacionalnih nošah Kranjske, recimo o določenih delih. Vemo, da predvsem veliko pozornost da tudi na pojave iz narave in podobno. Vse to ni ostalo prikrito, vse to je na tistih 3532 straneh. Odlično, superiorno delo z drugimi besedami. Prej si omenil, da je bil Valvazor polihistor, razložil tudi ta termin, to besedo. Kako pa bi ga uvrstil v 17. stoletje? Kako bi ga opisal? Takrat vemo tudi rojstvo Vraževirja in še marsikaj drugega. Ja. Zdaj, zanimiv fenomen Valvazorja je morda ravno o tem, ker ta učeni mož je živel prav v 17. stoletju. Ne prej, ne v 15. ali 16. ali tudi ne v 18. ampak prav v 17. Zakaj pač sem uporabil ta izraz fenomen? Tako napreden in učen in moder človek, kot je bil on, je to za 17. stoletje skoraj da neverjetno oziroma nemogoče, da se je tak človek takrat rodil. Ker 17. stoletje, če odštejemo 14. stoletje srednjega veka, v novem veku je pa najbolj nazadnjaško, najbolj po domače povedano, celo primitivno, stoletje 17. stoletje, prav stoletje Valvazorja. Ker vsi vemo, da leta 1618 pa do 1648 je divjala okrutna 30-letna vojna na evropskih tleh, večino nemških, čeških dežel, nekaj malega tudi se je to dotaknilo Avstrije in slovenskih dežel. 30-letna vojna kot okrutna vojna med katoliki in protestanti v imenu religije na začetku, kasneje pa seveda zakopičenje bogatstva in ozemeljskih pridobitev. Narod je blazno trpel, vojna je dala 20 milijonov žrtev, ena največjih vojn, kar jih je svet dotedaj videl, 20 milijonov mrtvih, pohabljenih ali pogrešanih. Po letu 1648, ko je podpisano premirje, konec te vojne, se pravi ravno v času, ko je Valvazor star z dobrih 7 let, kar on je že rojen leta 1641, se pravi še za časa vojne.
Takrat nekako se pa po tej vojni se pa vraževirje po celem kontinentu, sploh pa to nemško območje, ker se je vojna najbolj dotaknila, se nekako razplamti v celi polni meri. Pride do preganjanja in sežiganja čarovnic, sploh v Nemčiji in v Švici so jih sežgali na stotine v 17. stoletju, še začetku 18. Tudi ljudje verujejo v hudiča, recimo večkrat se pojavljajo tri šestice, 666, kar naj bi bila cifra samega Satana, posod, kjer so recimo te šestice ljudje vse povezujejo s hudičom leto 1666, na primer, in podobno. Tudi to vraževirje se dotakne tudi našega Valvazorja, kar je nenavadno. On je skušal pisati zelo objektivno o zgodovini in o navadah Krancev. Pa vendarle ne more mimo dejstva, da je tudi sam otrok 17. stoletja in se celo dotakne mita o čarovništvu in o hudiču. Tudi nekaj teh besed spregovori v delo Slava Vojvodine Kranjske. Se pravi, kakor nekako on na eni strani zanika obstoj teh nadnaravnih biti, po drugi strani se spet v nekem poglavju sklicuje na njih. Prav gotovo so temu botrovale tudi naše čarovnice in podobno. Pojavljajo se takšni izrazi v knjigi, to je zanimivo. Se pravi, tudi on je bil malce pod tem vplivom mračnega 17. stoletja, kljub svoji razgledanosti. Ko govoriva o Valvazorju, o vsej njegovi veličini, ne moreva mimo načrta za predor Ljubelj. Ja, eden večjih projektov, recimo, če že omenjava Slavo Vojvodine Kranjske, je tudi načrt za predor Ljubelj, tisto, kar bi lahko Valvazorju pripisali, ne sicer v izvedbi, ker do tega za časa njegovega življenja nikoli ni prišlo. Vsekakor pa ideje pa je že imel, bil je človek, ki je bil mnogo pred svojim časom. Zanimivo, da ta predor Ljubelj, prvi predor, ki smo ga tam poznali, sega že v daljno 16. stoletje. In sicer leta 1575 naj bi bil ta predor odprt, dolg je bil nič več in nič manj kot 100 metrov. Se pravi, zelo taka skromna različica današnjega. Valvazor je seveda delal že načrte za daljšega, naj bi bil dolg nad 1 kilometer. Seveda, če bi do tega prišlo takrat v 17. stoletju, bi to pač terjalo ogromne napore, ogromno nekega tehničnega znanja, tudi seveda finančno je bilo to na koncu praktično skoraj da nemogoče, oziroma ni bilo posluha za Valvazorjeve ideje, da bi ta enega prvih predorov, prvih gorskih predorov Evrope sploh podaljšali. In nekako Valvazor v tej ideji bolj ali manj ostal osamljen. Vemo, do kdaj je prišlo potem do odprtja leta 1964, se pravi šele v 20. stoletju, kar kaže na to, da Valvazor je svoj čas prehitel v bistvu za dobrih 300 let, kar je zelo, zelo fenomenalno. To je nujna stvar, ki jo morava omeniti, pač njegove nikoli doživete in izpolnjene sanje v tem predoru. Če še vedno ostaneva v času njegovega življenja in se dotakneva še njegovega zadnjega obdobja, ko je prodal knjižnico, kako se je njegovo življenje sklenilo in kaj se je dogajalo? Ja, ko sva prej omenjala praktično, da Valvazor, sam kot človek, da je bil nekako zapisan o stvarjanju, pisanju, izdajanju knjig, raznemu proučevanju, teh 20 let, leta 1672 pa do 92, ko je bival na Bogenšpergu, je bilo seveda nad vse plodovitih, kar se tiče samega proučevanja in ustvarjanja, seveda pisanja. Ampak tekom življenja, sploh teh 20 letih, ko je Valvazor tudi deloval, da je izdal toliko in toliko knjig, sploh pa leta 1689, to znamenito Slavo Vojvodine Kranjske, mu je tudi požrlo ogromno finančnih sredstev. Se pravi, večino svojega premoženja, kar je on podedoval od staršev in tudi za časa življenja, kar si je sam ustvaril, večino tega denarja je potem dal v te knjige, da so mu jih sploh objavili. Tudi recimo njegova tiskarna ni bila stvar, ki bi bila poceni. Tudi izdaja Slave Vojvodine Kranjske v Nürnbergu, to je požrlo ogromne količine denarja. V bistvu toliko in toliko, da na koncu leta 1692 je bil primoran prodati in to celo svoj ljubi grad Bogenšperk, ker se je v imenu znanosti, lahko rečemo celo umetnosti, tako zadolžil, da je nekako finančno uničil svoje življenje in celo življenje svoje družine. In nekako že prej, 2 leti, preden je prodal Bogenšperk,
je prodal to samo tiskarno, se pravi leta 1690, je moral prodati tudi to znamenito tiskarno in sicer je to kupil, zato se je zanimal najboljši ponudnik, je bil takrat zagrebški škof. In zanimivo, da on je to odkupil od Valvazorja in še dan danes je to pač v Zagrebu, v teh državnih arhivih Republike Hrvaške. To se pravi ta originalna tiskarna Valvazorja, kar je v bistvu velika škoda. Na Bogenšperku je dan danes samo rekonstrukcija, ne več originalna tiskarna. In nekako dve leti kasneje, seveda leta 1992, je izgubil potem še grad in vsi vemo, kje je končal. Z družino se je preselil nekako v Krško, tam pač dobil neko hišo. Že leto kasneje, leta 1693, naj bi tam tudi umrl, kot seveda pričajo viri v zelo hudi revščini. Star komaj dobrih 52 let. To je bilo nekako konec življenja tega velikega polihistorja, nedvomno pa daleč najbolj pomembnega in učenega Kranjca, kar jih je dalo 17. stoletje. Njegovo življenje sva, upam, da zanimivo predstavila. Od rojstva do njegove smrti, o vseh pomembnih zadevah, ki se tičejo tudi naših krajev. Zdaj pa bi mogoče spregovorila tudi o pomenu Valvazorja za današnji čas in tudi na splošno gledano z razdalje. On je cenjeni zgodovinar, cenjeni polihistor. Kako bi to komentiral? Ja, glede na to, da je minilo že dobrih 300 let, v bistvu še več, kar je ta oseba živela in je pustila pečat še do današnjih dni. Se pravi, človek, ki bo večen na veke vekov, zahvaljujoč svojemu razumu, razgledanosti in znanju. Vse stvar je o tem, da že takrat, za časa življenja, je bil to zelo cenjen polihistor tega in znanstvenik. Tega ne smemo pozabiti. Kljub temu, da je bila slava Vojvodine Kranjske leta 1689 velika uspešnica, prinesla mu je zgolj slavo in naredila ime, kar je prav, finančno pa ga ni ravno obogatela, to je zanimivo. In že takrat je njegov sloves segel širom Evrope, se pravi, Valvazor ni bil znan samo na kranjskih, avstrijskih tleh, se pravi, v nemško govorečem prostoru, recimo, zelo cenjen je bil tudi v takratni Angliji, v Londonu, ker kot zanimivost mora omeniti še to. Leta 1660 je kralj Karel II. Stuart, o njemu sva govorila, ko je bila oddaja v Angliji, velik kralj, ki je ljubil umetnost in kulturo, ustanovil tako imenovano kraljevo društvo ali Royal Society, kot so temu rekli Angleži. In že nekaj let kasneje, dobrih 15-20 let kasneje, je postal član že Janez Vajkard Valvazor, se pravi tega londonskega društva. Angleži so mu rekli, kot on je tisti, ki je naš fellow, se pravi družabnik znotraj Royal Society. To je zanimivo. Bil je prvi tujec, ki ni bil Anglež in tudi prvi praktično Slovenec, Kranjec, ki je bil članjen v to društvo. Do dan danes tudi še edini Slovenec, ki je član Royal Society. To je bilo sicer leta 1687, že dve leti pred slavo Vojvodine Kranjske, ker kje je tisti dogodek, ki ga je sploh prinesel do tega, da so ga očlanili? Raziskava Cerkniškega jezera, presihajoče Cerkniško jezero, ki je burilo duhove 17. stoletja in že stoletja prej, kako ta voda izginja in se spet pojavlja. Valvazor je bil prvi, ki je to znanstveno raziskal in dokazal, da tukaj nima prstov vmes, niti hudič, niti kaka čarovnice, da je vse samo veličastna igra narave. In ko je to tako nazorno popisal, izdal takrat nek spis o tem, leta 1687, je to seglo celo do Londona in so ga očlanili. Tudi danes, če pogledamo na to, marsikakšen evropski zgodovinar ga nad vse ceni, tudi znanstvenik, tudi v Italiji, Bergamo, se pravi Lombardija, odkoder izhajajo Valvazori, se marsikomu rečeno po domače malce kolca, da njegovi predniki niso ostali v Italiji in bi bil danes Janez Vajkard rojen tam in bi morda opisoval tako, kot je našo Kranjsko, bi morda opisoval dele severne Italije in Lombardijo. Tako pa smo ga imeli mi, ne Italijani, to je zanimivo. Slovenski zgodovinari dan danes pa imajo do njega zelo deljeno mnenje oziroma malce drugačen odnos kot večina. So zgodovinari, ki ga nad vse cenijo, kar je zanimivo. So pa tudi določeni zgodovinari, profesionalni ali pa ljubiteljski, kot sem tudi sam. Nekateri, tako profesionalni kot ljubiteljski, pa ga nimajo preveč v čislih, kar se meni osebno ne zdi prav, ker trdijo, da Valvazor je bil človek, ki je bil nagnjen k pretiravanju.
tudi ko je skiciral te gradove v slavi Vojvodine Kranjske, ko je opisoval razno razne dogodke ali pojave, naj bi močno pretiraval tako v skicah z detajli, kot tudi z besedami, kar pa je mogoče čisto razumljivo, ker čas baroka je bil le takšen, ko je jezik bil zelo bohoten in takrat je ustvarjal tudi on. Vsekakor, nekateri mu celo čitajo, da je zanemaril nekatera dejstva. Prav nasprotno, drugi zgodovinarji v Sloveniji ga pa vidijo danes kot enega največjih znanstvenikov in učenjakov tistega časa, s čimer se tudi jaz strinjam. Za konec najinega pogovora pa si pripravil še eno zanimivost, ki bi jo mogoče lahko predstavil, ki se pa tiče njegovega današnjega Valvazorjevega potomca. Ja, enega potomca od 40-ih, če lahko celo tako rečemo, kar je pa malce bolj nenavadno in celo neznano. Zdaj moramo vedeti, da Valvazor, ko je bil poročen dvakrat, nekako vsega skupaj je imel 13 otrok, pač 9 otrok s prvo ženo, potem 4 pa še z drugo. In zanimivo je to, da ravno toliko otrok, seveda je nekako logično, da ta linija ni izumrla, da se najdejo potomci tudi še dan danes. In zanimivo, nikjer ni teh potomcev moških, da bi pač ta primek Valvazor ohranjali naprej. Ohranili so se pa njegovi potomci po ženski liniji in sicer glede na število otrok, samo preko ene hčere so dan današnji vsi potomci. In sicer gre v bistvu za Regino Konstancijo, tako imenovano pozabljeno Valvazorjevo hčero, ki je nekako izginila iz dokumentov, seveda očeta preživela za kar lep čas. In ravno ta Regina Konstancija je tista, ki se je potem dalje poročila in njeni otroci, potem njeni vnuki in pravnuki so nadaljevali linije do dan danes. Večina teh potomcev je potem služila sploh v 18. in 19. stoletju v avstrijski vojski recimo. Eden od njih je kot zanimivost tudi feldmaršal avstrijske vojske, ko se je bojevala proti Napoleonu v zgodnjem 19. stoletju. Ali so živeli v okolici Graca ali pa Dunaja, to je zanimivo, nekako je to območje, kjer so se potomci gibali. Tudi glede na to, da kar se tiče pa tistega potomca, ki pa je edini dokazan od teh 40-ih, ker naj bi živeli na večjih celinah, tako v Evropi kot v Severni Ameriki, do prednedavnim še nekdo celo v Avstraliji. To je še bolj interesantno. Ampak en sam tisti, ki je bil odkrit in dokazan pred kratkim, to gre pa zahvala našemu zasavskemu zgodovinarju, praktično Borisu Golcu. Boris Golec je tisti, ki nekako je pač izbrskal tega prednika. Poklicni zgodovinar, tudi predavatelj, ki je nekako izbrskal nekega tako imenovanega Egona, gospoda Egona Erliha, ki pa živi na Dunaju, nekdanji upokojeni polkovnik iz Graca, priseljen na Dunaj. Kako je Golec sploh prišel do te informacije, zanimivo. Stvar je o tem, da je sam Erlih nekaj mesecev pred tem, preden sta moža prišla v stik, objavil svoj rodovnik, svoje prednike, nekako kdo so bili prav očetje, prababice in še bolj nazaj, kar nekaj generacij. Govoril neki prababici, ki naj pa bila tudi potomka oziroma vnukinja Valvazorja. To je zanimivo. Ravno po tej vezi je Golec ugotovil, da to je pa pač eden od potomcev te Regine in zanimivo tudi pisal temu možu, ki za Valvazorja prej sploh ni slišal. Sam Egon Erlich ni vedel nekako, kdo je to Valvazor in kako pomemben znanstvenik je bil v 17. stoletju. To je malce paradoksalno. Moža sta se seveda srečala na Dunaju, se pogovorila, gospod Erlich je obiskal tudi Bogenšperk. Če se ne motim, leta 2007 je bilo to, še pred nedavnim. Bil je fasciniran najbrž in seveda navdušen, ko je videl pač to zapuščino svojega slavnega prednika. In najbrž je to prav poseben občutek, če človek ugotovi, da je potomec oziroma sorodnik nekega človeka, ki ga večina naroda in Evrope tako zelo čisla in to je zelo zanimivo. Ampak razen Egona Erliha, do sedaj drugih uradnih potomcev nekako se ni dalo izslediti. Problem pa je seveda sledeč.
Lažje se da slediti seveda ljudi, rodovnik je predvsej lažje narediti pri tistih, ki imajo plemiške prednike. Valvazor sam naj bi bil plemič, baron, da omenimo še to. Vendar sam Golec meni, da ta baronski naziv oziroma to titulo naj bi si Valvazor za časa življenja pripisal sam, kar je malce nenavadno, glede na to, da njegova družina, že oče in mati, da ste izvirala iz plemiških družin. Vendar pa nekateri so pač trdili, da si on to pripisal sam, ampak njegovo potomstvo pa tudi ni bilo potem na plemiškem nivoju. Nekateri so postali navadni smrtniki oziroma laiki, ker ta hčera je imela ogromno potomcev. In tudi ti laiki, njeni potomci, pa še do danes, do 21. stoletja, ki živijo večinoma v Avstriji, jih je težko izslediti, ker noben ni bil več zapisan kot plemič in se podatki razgubijo. To je žalosten, pa v bistvu tudi zanimiv pojav. Tako da nekako so prišli samo do tega gospoda Egona Erliha. Vendar je zelo zanimiva zadeva, kakorkoli že obrnemo. Goran, zahvaljujem se ti za tole današnje pričevanje, če se lahko tako izrazim. Nekaj tem nama je še ostalo. Upam, da boš še pripravljen priti v naš studio in svoje znanje, izkušnje, izsledke deliti skupaj z nami in našimi gledalkami in gledalci. Z veseljem pridem še drugič. Zahvaljujem se tudi za današnje vabilo in pa za to, da ste pač gledali in poslušali današnjo oddajo. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa tudi hvala za pozornost in nasvidenje.